Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta Matilda, ob tvojem imenu se pred mojimi očmi izriše lik visokorasle, krepke ženske, ki v poznih nočnih ali še raje zgodnih jutranjih urah z valjerjem ali kuhalnico v roki pri vhodnih vratih čaka, da se iz gostilne vrne njen soprog. Podoba, ki sem jo videl v premnogih narisanih vicih, burleskah in filmih, v stvarnem življenju pa nikoli, kajti moj oče ni zahajal v gostilne in ga zato moji mami, ki je mimo grede ime Katarina, nikoli ni bilo treba čakati na zgore opisani način. Slovenci rečemo tudi, da je koga Matilda povohala ali celo, da ga je Matilda vzela. In pri tem imamo v mislih, da je kdo le za las ušel smrti ali pa da je umrl. Smrti smo torej nadeli tvoje ime. Pa si tudi pri tem ti sama, ljuba moja sveta Matilda, popolnoma nedolžna in nič kriva. In če si te, tvoji kraljevi krvi navkljub, morda še lahko nekako predstavljam skoso, si te res ne predstavljam, da bi koga ovohavala. Menda gre to pripisati po nesrečeni besedni igri. Kočevrski Nemci so smrti rekli žangaj šmati, Matija skoso. Kajti včasih je bila največja smrtnost ob koncu zime, ko goduje sveti Matija. Ker pa je v nemščini smrt moškega spola, v slovenščini pa je to damska obrt, je iz Matija nastala Matilda, ki je v roke poprijela koso in jo vse vprek vihti še danes. A vse skupaj ni kar tako iztrte zvito, kajti tvoje ime izhaja iz nemškega Macht, ki pomeni moč, in Hiltja, ki pomeni boj. In tudi ti sama si bila svojemu imenu kar zvesta, saj v življenjepisu berem, da te je na poti do svetosti ovirala predvsem tvoja gospodovalna narava. Na drugem koncu sveta, down under, tam spodaj ali od spod, v Avstraliji, pa so tvojemu imenu dali bolj prijazen pomen. Možaki, ki so potovali iz kraja v kraj in iskali priložnostno delo, so svojemu punkelčku oziroma potovalki rekli Matilda, da so tako na svojih samotnih poteh imeli malo ženske družbe. Svoja vandranja pa so poimenovali kar valček z Matildo. Morda si prav zares kot Božja zavetnica bdela nad temi možaki in njihovimi takimi in drugačnimi potmi, saj si bila, kot je zapisano, dobra in skrbna žena in si imela vedno posluh za tiste, ki so imeli manj kot ti. Teh pa je bilo precej, saj si bila kraljica in si vse svoje življenje preživela na dvoru. Prav tako pa ti ni bila tuja samota, saj si pol svojega življenja preživela kot vdova. Ljuba moja sveta Matilda, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas, da bomo svoje življenje odplesali po taktu Božjega valčka, ki pa je zaradi svojega tričetrtinskega takta kar pravšnji izbor za ples Svete Trojice. Gregor.